Žina Isterni, gospod Janez, dobro dan. Barbara, živijo, živijo. Miha. Oh. Gospod Janez, velika čast mi je, evo, da imam priliko, pa ni prvič, da obiščem našega prvega viničara. Leta nazaj, 68. se kupil prvi vinograd in začeli ustvarjati pravljico. Kako je bilo? No, nahajamo se pred hišo, kjer smo mi leta 1968 začeli. Ta hiša izvira iz leta 1884 in od tukaj se je potem širilo na celo Bizeljsko, tako da imamo danes 10 hektarjev vinogradov in proizvodnjo 150 tisoč steklenic letno. Tega daljnega 68. ste naredili tudi svojo prvo penino. Jaz sem končal agronomsko fakulteto, bil 6 mesecev na praksi v Šampanji in potem sem ugotovil, da so osnovna vina, bizeljska, zelo podobna šampanskim, to so lahka, kiselkasta vina in ker je uspelo, smo potem to nadaljevali vse do današnjih dni. Ko se je imenovala prva penina? Ker se je ravno 28. septembra 1968, na isti dan, ko smo trgali groze za penino, rodila hčerka, tako kot je ime hčerki, je ime tudi naši penini Barbara. To je idealna danes prilika, da imamo Barbaro z nami in Barbaro v kozarcu. Najlepša hvala. Hvala. To lepo penino občudujem, drobne ustrajne mehurčke, ker čim bolj drobni so, pokažejo to kvaliteto. In res tukaj so ustrajni in če povoham, ogromno agrumov, rumeno jabolko, skorja limone. V ustih se ta sadnost ponovi, še malo sladkobnosti. Ta Barbara penina je zelo lepo uglajena. Na zdravje. In je lepo, da smo nazdravili, ker nazdravljamo s prijatelji, a ne s kozarcem, ker je to večna dilema pri penečem se vinu. Ja, na zdravje. Miha, a greva pogledat, kje nastaja ta čudovita pijača? Hm? Peva, peva. Lepo. No, zdaj se nahajava tukaj v najnižjem delu naše kleti. Tukaj v bistvu vse to naše bogatstvo, vse to, kar imamo, se nahaja tukaj. In iz te kleti gre vsako leto 150 tisoč steklenic v promet. In kompletna vaša pridelava penečega vina je na bazi klasične metode. Mi delamo tudi določene penine, ki bi jih lahko delali po drugem postopku, vendar na koncu smo prišli do spoznanja, da samo vino, ki ga sami radi pijemo, lahko ponudimo tudi drugim. Ko sem imela restauracijo, ja, vedno na moji vinski karti je bil number one. Ja. Red bi bil, da ga spet za stare čase poskusimo še enkrat. Lahko? Ampak, za number one je dost boljši od tega, ker med tem smo se razvili, pa tudi ta trenutek je pravi trenutek za to. Bravo. No, to je pravi način, kako se odpira steklenica z penečim se vinom. Samo piš. Nač pokanja, nač cirkusa. Lepo. To je spoštovanje do vina, ki je v steklenici. In se toči pod 45 stopinj, da se čim manj peni. Na stare čase. In svetlo prihodnost. Točno. No, poglej, koliko je mehurčkov, kako to dela. In ko povoham, prvo sem pomislila na morje, ta silna mineralnost, tu malo po mokrem pesku, malo po mokrem kamnu, pa ogromno citrusov. Ne smemo pozabiti, skje ta penina prihaja? Iz obronkov Panonskega morja, zaradi tega ima tudi to mineralnost. In je čudovito, ravno ob ribi, ker je ogromno citrusov noter. Zdaj mi je tudi zeleno jabolko, citrusi, ta slanost, ta mineralnost na jeziku, res idealna, idealna za ribo, za ostrige. Pa glih prav zrela. Odlična je, ker je elegantna in zelo, zelo lepega, uravnovešenega pokusa. A malo karamelne note se mi zdaj pojavljajo. Tako. Ja, ta penina se odpira s časom, bo še kaj drugega dal ven. Ampak lej, imamo dovolj časa, da se odpre, pa gre pa še ostale pogledati. Lahko, lahko, super, super. Draga družina Istenič, najlepša hvala za gostoprimstvo. Bilo je izredno lepo, prijetno, poučno.
kolikorkoli, da vem, obvladam, vedno nekaj novega spoznam in slišim. Zdaj na koncu smo v prestižni vili Istenič in ste mi ponudili tudi prestiž. Prestiž na prestiž. Penino, ki se naredi na poseben način. Miha, a mi pojasniš, kaj je v tej steklenici prestiža? No, prva stvar, ki je, je, da je to vino penino pridelujemo v najboljših letnikih. Druga stvar, ki je, je, da je to klasična šampanska zvrst, kot so tudi, rekel, enaka sestava, kot so najboljši francoski šampanci. Tretja stvar, ki je, je tem, da vino odležava vsaj 6 let v stiku z kvasovkami. To mu da, dodatno globino, dodatno strukturo in tudi razvije se posebna aromatika, ki loči peneča vina od nepenečih vin. No in vsekakor tako vino, kot je, izredno suho, ta penina je zmagovalka Ljubljanskega festivala vin, s to penino najlepš nazdravimo v vseh slavnostnih priložnostih. Meni bi bilo ali tudi na, pri neki belem mesu, ali na koncu pri sirih. In to teh s plemenito plesnjo, mislim, da je idealno kakšen bri, kakšen kamember, da bi bil idealen spremljevalec. Dajmo mi na zdravje za naša pionirska dela. Evo, na zdravje, na zdravje in najlepša hvala. Ampak jaz tam vidim še eno knjigo. To je knjiga posvečena 50-letnici našega delovanja na Bizeljskem, proizvodnje penečih vin in z velikim veseljem in ponosom podajam to knjigo vam, ki vem, da cenite slovenska vina in slovenske penine. Najlepša hvala, res najlepša hvala. Pa še posvetilo je. Cenjeni veliki dami slovenskega vinarstva, gospod Mirjam Spomin, Bizeljsko, 1911. Družina Istenič, ganjena sem res. Najlepša hvala za tako čudovito, lepo gostoprimstvo. Najlepša hvala, najlepša hvala. Res, hvala.